Ja, prvič, moj razlog je sledeči, in sicer na konvenciji, ki je bila za ustanovitev te stranke, ker prej sem bil pač upisan v društvo Zares, ker sem pač videl v tem društvu neko organizacijo, katera se bo borila za socialne ogrožene in tudi za brezposelne, to se pravi za tiste, za tist sloj ljudi, ki je v socialni stiski. V konvenciji je bilo meni tudi obljubljeno s strani predsednika Golobiča, da bomo midva tesno sodelovala glede mojega znanja in poznavanja teh socialnih okoliščin teh ljudi. To je en razlog, ki ni bil uresničen, to se pravi, so bile neuresničljive, je bila neuresničljiva obljuba, katera mi je bila dana. To je ena stvar. Druga stvar, smo tudi govorili z gospodom sekretarjem te stranke o mojih izkušnjah, in sicer rečeno mi je bilo, da pač glede na to, kar vem o teh ljudeh in kar poznam to situacijo, bom tudi nekako vodil odbor za socialne zadeve, to pa zato, ker bi lahko s tem največ pomagal tem ljudem, ki so v socialni stiski. Jaz sem bil delegiran na pobudo tudi sekretarja, in sicer s podporo članov Društva nezaposlenih in socialno ogroženih, ki so izrazili željo, da bi pač kandidiral za predsednika ali bil kje v višjih organih, da bi lažje zastopal njihove interese, to se pravi interese tistih, ki so na socialnem robu. Ker pač to ni bilo uresničljivo, pač tudi so me pustili čisto pri miru, sem pač uvidel, da tukaj pač nimam kaj iskati, in seveda sem jaz napisal izstopno izjavo. Izstopil pa nisem zaradi užaljenosti, kot je bila tudi izjava gospoda Golobiča. No, da povemo, vi ste sicer tudi kandidirali, bili ste proti kandidat gospodu Golobiču, ko je šlo za predsednika stranke, pa me zanima, recimo zdaj, ko ste izstopili iz te stranke, ali boste iskali, ne vem, kakšno drugo stranko, naprimer krščanske socialiste? Poglejte, še nič ne vem. Jaz praktično sem pripravljen iti v kakršnokoli stranko, ampak seveda s pogojem, da se bo ta stranka zavzemala, izrecno zavzemala za te ljudi, ki so na socialnem robu.